Dobro, lepo zdrav. Zdaj bomo pa prišli iz Slovenije, bomo šli v polarne kraje. In sicer vsi vemo danes, da se podnebne spremembe najbolj odražajo ravno na poljih. In to, ko smo mi začeli naše raziskave, to je bilo leta 2001, je to spoznanje šele začenjalo prihajati do zavesti. In kot vidite, naše raziskave, te prve raziskave so potekale na Svalbadu, na tem otočju, ki je obkroženo, zelo blizu že severnega pola, in tam je tudi najbolj severna civilna baza na svetu. No, proučevali smo mikroorganizme, v našem primeru so to glive, v polarnih politermalnih ledenikih, ki izrazito odražajo te globalne spremembe, o katerih smo danes že slišali. Tukaj vidite, kako so razpokani, kakšne prelome imajo, kako se lomijo kosi ledu. Na vrhu teh ledenikov nastajajo tako imenovani kriokraški pojavi, se pravi kras samo v ledenem smislu, torej taki veliki vodotoki, prihaja tudi do pomika ledenika v zgornjih plasti na spodnjih plasteh in do ogromnih količin izcedne vode. In zdaj, ker te ledenike naseljujejo mikroorganizmi, mi smo kot prvi na subglacialnem področju, se pravi na bazi ledenikov, odkrili glive, se skupaj s to izcedno vodo v tla in v morje, v oceanske tokove obenem sproščajo tudi ti mikroorganizmi, za katere za mnoge ne vemo praktično nič o njih, ker so novi, ker so bili skriti tudi v teh ledenikih tudi po 50.000 in 100.000 let. No, in tega ni malo, samo da vam pokažem. Tukaj vidite tole ploščo, Petrijevko, kjer je 1 mililiter raztopljenega, z tega staljenega ledu. Vidite, količine so zelo velike. In če pogledate tam na desni strani, desetinka mililitra. To, kar vidite, so bele, črne in rdeče kvasovke. Kot rečeno, mnogo nove. Zdaj, ledeniški led je okolje, v katerem te kvasovke aktivno živijo. Torej, to ni tako, da veter nekaj prinese, se ujame in kot živ fosil ostane. Tudi to se dogaja. Ampak to, kar mi raziskujemo, kar vam prikazujem, so mikrobi, ki, vidite, so v kapilarah, ki nastajajo okrog posameznih kristalov ledu, ko led zmrzne, ko voda zmrzne v led, namreč nastane taka mreža kapilar, in te kapilare so polne slanice, natrijevega klorida in drugih ionov. In ko se mikrob znajde v takem stanju, se zgodi dvoje. Eno je, da ioni začnejo vdirati v celico in so za celico toksični, drugo je, da voda izhaja iz celice zaradi razlik v ozmotskih tlakih. In če celico niso zaščitene, tudi v notranjosti nastajajo kristali ledu, ki jo poškodujejo. Se pravi, tukaj govorimo o ekstremofilih, ki so prilagojeni na aktivno življenje v ledu. No, to je bilo samo za uvod, zdaj se bomo pomaknili v Grenlandijo, kjer pa v zadnjih letih najbolj intenzivno raziskujemo. Torej, kot vidite, precej večja od teh Svalbada, ki sem ga prej pokazala. In danes seveda, če vam rečem Grenlandija, si vsi predstavljate nekaj belega, bleščečega, približno tako, kot je bilo na prejšnjih slikah, ampak resnica je precej drugačna. Jugozahod Grenlandije je črn, siv, deluje umazan. Tako kot vidite na tej sliki, nastajajo površinski vodotoki, voda se pospešeno tali. In poleg tega na površju nastajajo tudi take vdolbine, vidite te brazde, razpoke, ki jih imenujemo kriokonitne luknje, ki se tudi v poletnem času napolnijo z vodo in potem to naseljujejo mikroorganizmi. Torej, kako veliko je ta črnitev, vidite tukaj, se pravi, to je ta jugozahod, vse, kar je temno, to je satelitski posnetek, je črno. In zdaj ta počrnitev pomeni med drugim tudi spreminjanje, zmanjševanje albeda, odboja svetlobe. Se pravi, manj svetlobe se odbije, bolj pospešeno se led tali. Bolj pospešeno se led tali, več mikroorganizmov na površju, ker lahko plavajo v tej vodi na površju ledu. Dogaja se pa tudi to, da ta aktivnost, namreč ta voda pronica potem vse do globin 4000 metrov globoko in prebudi metanogeno aktivnost, se pravi, posledica vsega tega je tudi pospešeno sproščanje metana. In metan je 20krat do 25krat bolj aktiven toplogredni plin kot CO2.
kar ustvarja pozitivno zanko. Vse skupaj ustvarja pozitivno zanko. No, in vidite, kako to se eksponentno dogaja v zadnjih, rečemo, 15-20 letih. In zdaj, kaj je razlog za to črnino? Delno je to ogljik, ki ga proizvedemo, industrijski ogljik, saje, se pravi industrijska polucija. Ampak bistveno bolj pomemben del kot to je pa dejansko cvetenje alg, črnih alg, ki jih vidite tukaj na slikah, se pravi črne ledeniške alge, ki jih je lahko tja do 30,10⁴ na mililiter. Se pravi, govorimo o ogromnih količinah. In te alge so v tem trenutku negojljive. Nihče na svetu jih ne zna gojiti v laboratoriju. Vse, kar delamo z njimi, moramo delati in situ na Grenlandiji. No, te alge so črne zaradi posebnega pigmenta, purpurogalina, na katerega se še vrnem. In naše delo tukaj je potekalo v 3 soslednih letih. Tukaj je moja študentka, doktorska študentka, ki je preživela kar nekaj tednov na jugozahodu Grenlandije, v takih šotorih se je delalo in živelo. To je bilo treba vse pripeljati za helikopterji, potem seveda tudi vse odpeljati nazaj, se pravi 3 sezone so bile take. No, in mi smo tukaj vzorčili in se predvsem skoncentrirali na ta črni led. Takole pusto zgleda večino časa zadeva. No, vzorčili smo to supraledeniško vodo, potem ta temni led z veliko biomaso alg, potem čisti led z nizko biomaso alg, svež sneg, ki deluje kot inokulum, kot vcepek, in potem še ti kriokonitne luknje, ki sem jih omenila. Imeli smo 2 pristopa, molekularnega in neposrednega vzgojenja. No, z molekularnim pristopom smo izolirali celokupno DNA in potem pomnožili z PCR-jem amplikon, ki je za glive ključen, se pravi ITS regijo, potem celo zadevo sekvencirali z Illumino, obdelali s čajem, se pravi, to je bilo ta amplikonsko sekvenciranje. In tlele bi vam prikazala rada ta pregled tega, mnogo tega, kar tudi ne dobimo z gojenjem. To ni slika, kjer se bom zadrževala, izpostavila bom samo 2 stvari. Če pogledate to sliko, vidite, da sta najbolj različna ta 2 stolpca. Se pravi, sneg. Tukaj dobimo čisto druge mikroorganizme kot v vseh ostalih vzorcih, kar je skrajno nelogično na prvi pogled. Namreč sneg so padavine, ki v bistvu te mikroorganizme prinesajo v to negostoljubno okolje. Torej bi pričakovali, da se bo to v ledu v teh ostalih vzorcih pomnožilo, pa vendar se ne. To pomeni, da pride iz prehoda v sneg, v led do selekcije, ki selekcionira res samo tiste najbolj prilagojene mikroorganizme, ki lahko preživijo tisto, kar sem prej poudarjala. Se pravi, čist drugi organizmi. In če pogledate ostalo, vidite, da je recimo ta voda, ki je na vrhu, ima najmanjšo diverziteto, da potem temni led in čisti led sta si zelo podobna, s tem, da je čisti led ima malo večjo diverziteto, ker ima seveda tudi manj alg. No, kriolukne imajo pa največjo. To bi bil glavni zaključek tukaj. Zdaj, o kakšnih številkah govorimo? Je to res kaj pomembnega? Tukaj so številke, ki prikazujejo, kot vidite, ko govorimo o glijah, imamo tja do 10⁵ celic na 100 mililitrov te vode oziroma staljenega ledu. In največ je v kriokonitih, ki so najbolj taki kompleksni sistemi, potem črni led in potem vse ostalo. Pridobili smo tudi izolate gliv, 250 v vsem tem času, predstavljajo 55 različnih vrst in to, kar imate označeno kot rdeče, je zdaj že opisano kot nove vrste. Se pravi, to smo že opisali, mnogo tega bo pa še treba. No, se pravi, diverziteta je presenetljivo velika, ker si tega človek nekako ne bi v resnici predstavljal. Torej, poglejte, če se zdaj sfokusiram samo na temni led in na to, ali imajo te glive, ki so v temnem ledu, se pravi, ki so skupaj s temi negojljivimi algami, kakšen vpliv na te alge, jih zavirajo, jim pomagajo,
Je to nekaj, kar bi lahko uporabili eventualno za zatiranje teh alg? Ali te alge delujejo še v kakšnem drugem smislu na glive? To je tisto, kar smo se osredotočili. No in samo da vas spomnim, ta temni led je mešanica. Tukaj imate anorganske delce, tukaj so saje, tukaj so prisotne bakterije, ker ne moramo gojiti samih alg. No, drugače same alge izgledajo takole in vidite, to so taki konglomerati, ki nastanejo. Kaj smo odkrili? 3 glavne stvari bom povedala. Eno je, kar ni dobra novica, vsekakor, je, da temni led ima največjo diverziteto gliv, in sicer najbolj raznolike glive, in tisto, kar ni dobra novica, je, da so to same glive, ki so iz borealnih, polarnih in alpskih okolij znane kot patogeni oziroma endofiti rastlin. To pomeni, da ledeniške alge dejansko delujejo kot okoljski filter, bogatijo v tem okolju nezaželene mikroorganizme in seveda to okolje tudi predstavlja rezervoar teh organizmov, ki lahko prodrejo bolj južno, če bi se agronomska področja začela pomikati bolj proti severu, kot so seveda tudi nameni. Potem druga ugotovitev. Na tem temnem ledu prevladujejo kvasovke. Tele roza in bež kvasovke, ki jih vidite tukaj, še tele črne, drobčkane. In vse to je novo. To so popolnoma novi mikroorganizmi, ki smo jih zdaj na novo opisali. In predstavlja 50% vseh izolatov, potrjeno molekularno, kot tudi za kulturami. In o njih ne vemo čisto nič praktično. Zdaj le ugotavljamo, da delajo neke posebne strukture, ki so značilne za patogene glive, take glive, ki zajedajo druge glive, morda po tem primeru zajedajo alge. In do zdaj so te posebne strukture bile opisane pri glivah samo 17-krat. Samo 17 primerov poznamo, čeprav je gliv 120 000 vrst. Se pravi, kako to interagira, je potrebno še vse ugotoviti. No, potem pa niso tu samo kvasovke, tu so tudi nitaste glive in 2 bom posebej izpostavila. Ena je tale nova vrsta, ki smo jo opisali, rod Penicillium, vsi poznate, ne? To je rod, ki ga poznamo po penicilinu, če drugega ne. No, ta je bila od nitastih gliv najbolj masovno prisotna in na naše presenečenje izjemno metabolno aktivna vrsta. Če pogledate, kakšen velik nabor metabolitov dela. V tem naboru so antibiotične snovi, antivirusne, fitotoksične, protiglivne in ta nabor je delalo vseh, v tem primeru 39 izolatov. Se pravi, tukaj sigurno prihaja do interakcij med to glivo in drugimi mikroorganizmi, ki so tu prisotni. Tudi na alge verjetno. Druga gliva, ki jo predstavljam, je tudi nova in je sicer znana po svetu kot razgrajevalka lignoceluloznega materiala v vodotokih, v sladkih vodah. No, tukaj je tudi masovno prisotna in v zelo tesni povezavi z temi algami. Se pravi, očitno se tudi tu nekaj dogaja. No, in da bi res bolje ugotovili, kaj se dogaja, smo se odločili za en eksperiment, v katerem smo gojili te 2 glivi, ki sem jih predstavila, ta Penicillium in Articulosporo, skupaj z ledeniškimi algami, ne čistimi kulturami, ker se ni dalo. In sicer, kot vidite, pri 4 stopinjah, in to smo gojili 20 tednov in delali razne meritve. Vsega ne morem predstaviti, torej samo najbolj ključno. Naj se zdaj najprej osredotočim v zvezi s temi algami na ta pigment, ki sem ga omenila. Ta pigment purpurogalin je fenolni pigment in ščiti te ledeniške alge pred premočnim UV-sevanjem, ker bi drugače klorofil ne zdržal teh res visokih UV-indeksov. Poleg tega je bilo pa tudi ugotovljeno, da ima določene protimikrobne aktivnosti. In ta fenolni pigment se sicer pri algah ne pojavlja. Pojavlja se samo tukaj, pri teh Zygnematophycea, ki so najbližji sorodnik kopenskih rastlin in sicer pri kopenskih rastlinah daje namreč tudi to značilno barvo
pravega čaja, ki jo vidite tukaj. Se pravi, purpurogalin lahko pridobivamo tudi iz fermentiranega pravega čaja. No, in kaj smo ugotovili po tem gojenju? Ugotovili smo, če pogledate tole najprej alge kontrola, da tale gliva, artikulospora, vključi v teh 20 tednov alge v tako tesno hifno omrežje, ki spominja na, oziroma je lišajem podobna tvorba, lihenoidna tvorba. Če pogledate, tole so celice alg, a ne, tole, pa recimo tole so pa hife, ki so čist v tesnem stiku z temi algami. To pomeni pri lišajih, preko teh povezav, prihaja do interakcij, v smislu, da alga fotobiont da svoje sladkorje glivi, gliva pa ščiti, daje omrežje in ščiti tega fotobionta. Se pravi, to, kar vidimo tukaj, je temu absolutno podobno, tak zametek nekega strukturiranega lišaja. Iz tega, na žalost, lahko sklepamo, da te naše glive, vsaj ta, lišajem, algam pomagajo. Se pravi, jih ščitijo in jim pomagajo, ne, kar si želimo. Drug primer je ta penicilium, kjer je ta interakcija dosti manj vidna, ampak je tudi prisotna. No, ampak zdaj vam bom pokazala, kaj se v resnici še dogaja. Poglejte, tole pirogalol je prekurzor purpurogalina. Tole je pik od purpurogalina. In to so ledeniške alge po 3 tednih, se pravi kontrola na svetlobi. Tale pik tukaj so pa pigmenti melaninski, ki jih alge nikoli ne delajo, jih delajo samo glive. Se pravi, v tej mešanici kontroli so prisotne tudi glive, predvsem je pa to značilno obarvano za alge. Če pogledate, kaj se zgodi po gojenju, se pravi, to je pa zdaj gliva penicilium, skupaj z algami, ni več purpurogalina, ni več pirogalola, ampak je pa zelo veliko, je pa zelo veliko melanina. In to, kar se dogaja, je to, da gliva zgleda odščipne tale sladkor in to potrjuje to, kar smo rekli o tej lihenoidni interakciji. Se pravi, to je ta pigment purpurogalin, ki ima pripet sladkor, ki ga odščipne, v drugi fazi pa celo uspe razgraditi ta obroč in črni pigment nadomesti z melaninskim pigmentom. Torej, to bom spustila in se vam zahvaljujem za potrpežljivost, da sem še uspela do konca povedati. Za izredno zanimivo predstavitev. Eno vprašanje, ali bi se lahko nova odkritja gliv s protimikrobnimi lastnostmi, o katerih ste govorili, kakorkoli lahko uporabila v medicinske namene, nova zdravila in podobno? No, to, kar je bilo vprašanje, se nanaša na to, kar danes imenujemo bioprospecting. Ravno v takih okoljih se išče neke mikroorganizme, ki delajo nove učinkovine, neznane učinkovine, do katerih lahko pride tudi zaradi takih interakcij, kot je bila ta, ki je bila opisana. Torej, vsekakor tukaj, to, kar smo recimo na primeru peniciliuma pokazali, je tudi med drugim neke nove učinkovine, ki še niso bile opisane. Ampak seveda to zahteva nadaljnjo delo, nadaljnjo pregledovanje, kakšna je struktura, kako deluje, ampak ja, te raziskave ekstremofilne so zelo veliko usmerjene ravno v odkrivanje novih učinkovin, poleg molekularnih mehanizmov, ki omogočajo preživetje v teh okoljih. Ja, hvala.